Kako sploh meditirati? Cilj meditacije je, da postanemo bolj sproščeni, bolj umirjeni in bolj radostni. Meditacija je enostavna tehnika, ki nam prinaša še bolj kvalitetno življenje. Prav meditacija je tista, ki nam omogoča, da smo prisotni v trenutku. Izboljšuje spanje, naše zdravje in nas vse bolj povezuje s samimi seboj. Meditacija je dostopna prav vsem, ki se zanjo odločijo. Lahko jo izvajamo kjerkoli in kadarkoli. Kaj nam je potrebno storiti, če želimo meditirati? Poiščemo le miren prostor, kjer nas ne bo nihče motil. Odmaknemo vse moteče naprave. Ter zavzamemo položaj, ki nam je najbolj prijeten. Lahko sedimo ali ležimo. Roke lahko položimo na kolena, če sedimo, ali ob svoje telo, kolikor ležimo. Hrbtenica naj bo čim bolj poravnana. Naredimo globok vdih in počasen izdih. Počasi in nežno zapremo svoje oči. Vse je v redu in prav. Svoje telo zdaj poskušamo čim bolj sprostiti in umiriti. Vsa svojo pozornost usmerimo le na svoje dihanje, na svoj dih in svoj izdih. Svoj dih opazujemo od začetka pa vse do konca, kako potuje skozi naše telo. Le dihamo in smo. Če morda kje začutimo napetost, tja usmerimo še več svoje pozornosti in poskušamo ta del telesa še bolj sprostiti. Dihamo počasi in mirno. Pozorni smo le na svoje dihanje, na vsak svoj vdih in vsak svoj izdih. Le dihajmo in smo.
Če pride misel, je to pa vsem normalno. Misli neprestano švigajo sem ter tja po našem umu. Ne obremenjujmo se z njo, ter ji ne dajmo svoje pozornosti. Ko pride misel, jo le zaznamo, ter ji pustimo, da odide. Ko nam misli odidejo, se ponovno vrnimo na svoje dihanje. Na svoj vdih. Ter svoj izdih. Naj misli gredo mimo nas, kot oblaki na nebu. Vso svojo pozornost ponovno usmerimo na svoje dihanje, na svoj vdih in izdih. Opazujemo ga od začetka, ko vdihnemo, pa vse do konca, ko ga izdihnemo. Le dihajmo, vsak v svojem ritmu. Mogoče nam bo na začetku težko vso svojo pozornost obdržati le na dihanju, kajti naš um je napolnjen z nešteto mislimi. Morda celo pomislimo, da meditacija ni za nas, ali pa morda, da nismo dobri v tem in da je narobe izvajamo. Vendar ne skrbimo, kajti vse, karkoli delamo, je prav. In zavedajmo se, da je naloga našega uma, da stalno dela. Naše misli neprestano
švigajo sem ter tja. Tu je povsem v redu. Vse je v redu, točno tako, kot je. Po določenem času vaje se bo tudi naš um začel počasi umirjati in vaja nam bo vedno lažja in lažja in meditacija nam bo vedno bližje. Vsakič, ko vdihnemo, se le spomnimo na to, da je to naš vdih. In vsakič, ko izdihnemo, le pomislimo, da je to naš izdih. Bodimo hvaležni za vsak vdih, ki ga naredimo, ter za vsak izdih. To nam bo pomagalo, da se umirimo in počasi sprostimo vso napetost iz svojega telesa. Prakticirajmo to vsak dan. In naše življenje se nam bo obrnilo na bolje. Postajali bomo bolj radostni, bolj srečni, veseli in zadovoljni. Ter lažje se bomo srečevali z vsakodnevnimi izzivi in preizkušnjami. Ne obupajmo, le vztrajajmo in delajmo to vsak dan. Srečno!